arhivi, ker so arhivi sramba spomina naroda, zato oblast v totalitarnih režimih zelo skrbno nadzira ta spomin in dokumente po potrebah v kriznih situacijah seveda uničuje. In na pragu med totalitarnim režimom in demokratičnim sistemom je bila v postkomunističnih državah borba za kontrolo nad temi arhivi. Ponekod je nova, so tisti, ki so prevzeli demokratično državo, bili uspešni, pri nas seveda ne. Takrat ob prevratu je bilo uničenega okoli 80%, pa sem zelo previdna, nekateri trdijo, da celo več arhivskega gradiva. Po prehod v samostojno demokratično državo je bil problematičen zato, ker ni bilo pravega reza med preteklostjo in sedanjostjo. Pravkrat z gospod dr. Andrejo Valič Zver prihajala iz Budimpešte, kjer je bila konferenca inštitucij, ki obdeluje oziroma ki tudi hrani arhive tajnih policij in sva zelo zavidale vse države, ki to veliko bolj uspešno urejajo kot mi. Mislim, da je situacija samo v Bolgariji in Romuniji slabša kot je pri nas. Vse posod drugod je boljša in imajo vsi boljšo možnost raziskovati preteklost. Kljub propadlemu referendumu 2011, kjer so Slovenci z 71 volivci, z 71% zavrnili nov zakon, ki ga je takratna Pahorjeva vlada predstavila, je sedanja vlada vložila novelo zakona o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva ter arhivih, in to novelo tudi izglasovala z 51 glasovi, tudi z glasovi torej koalicije in pomladne stranke Nova Slovenija, 28 je bilo proti. Ta novela na veliko bolj prefinjen način ovira dostop do udovskega gradiva. Lahko rečemo, da so se z referenduma 2011 nekaj naučili. Zato je veliko težje za nekoga, ki ne pozna materije, to tudi takoj na prvi pogled spoznati. Arhivski zakon, ki je bil na pobudo vlade Janeza Janše sprejet 2006, je v tako imenovanem, torej v tem členu, ki ga neprestano citirajo, 65. omogočal neomejeno dostopnost do gradiva, ki je nastalo pred konstituiranjem Skupščine Republike Slovenije 17. maja 1990 in ki se je nanašal na vse nekdanje družbene politične organizacije, organe notranjih zadev, pravosodne organe in obveščevalne varnostne službe. Omejitev je bila samo predvidena tam, kjer so bile pri gradivu, ki je vsebovalo občutljive osebne podatke, ki so bili pridobljeni s kršenjem človekovih pravic in temeljnih svoboščin in ki so se nanašale na osebe, ki niso bile nosilke javnih funkcij. Navedene so potem tudi, kaj so občutljive osebni podatki. Takrat je bilo tudi politično prepričanje še napisano, pa seveda prepričanje o verskem, narodnem, filozofskem prepričanju, zdravstveni podatki, podatki o spolnem življenju, kazenske evidence in prekrških. Vsi ti podatki so potem zakonu dostopni 75 let po nastopu, od nastanku, oziroma 10 let po smrti osebe, če je ta smrt seveda znana. Za znanstvene, pravne in publicistične namene in v primeru, če interes javnosti prevladuje nad varovanimi interesi oseb,
je bil izjemoma dovoljen dostop. Arhivarji niso pregledovali arhivskega gradiva in ugotavljali, ali vsebujejo občutljive podatke ali ne. Raziskovalci so morali podpisati ustrezno izjavo, da bodo upoštevali zakon o varstvu osebnih podatkov. Potem se je arhiv, dislocirana enota, ki je vsebovala tako udbovsko gradivo, preselila na Zvezdarsko cesto v centralno poslopje Arhiva Republike Slovenije. Takrat je takratni direktor ta dostop omejil in je začel anonimizirati. Imeli smo popoln kaos v arhivu, zato ker je veliko premalo osebja, ki bi bilo temu kos. Uporabniki so nesorazmerno dolgo čakali. Po nastopu novega direktorja Dežmana se je to spremenilo. Potem, ko se je posvetoval z uporabniki, zgodovinarji, pravniki, arhivarji, tudi s predstavnikom Sove, se je to pa spremenilo in je bilo spet tako kot prej, da smo podpisovali ustrezne izjave in po mojem vedenju tudi ni prišlo nobene kršitve, nobene prijave ni bilo na sodiščih zaradi tega. Na prvi pogled seveda zbuja novela, ki je bila sprejeta v državnem zboru, vtis, da se arhivi odpirajo. Dejansko pa je ta člen 65, ki sem ga že predstavila, spremenjen tako, da na zelo perfiden način arhive ponovno odpira. Ponovno zapira. Ja. Novela namreč predpisuje anonimizacijo občutljivih podatkov. Izveta je samo politična opredelitev in ne razlikuje več med žrtvami in storilci, kar uvaja tudi nedostopnost občutljivih podatkov nosilcev javnih funkcij. In prosim, neprestano se govori samo o udbovskem arhivu. To seveda se ne nanaša samo na fond 1931, ki vsebuje tako imenovani udbovski arhiv, ampak to se nanaša na vse fonde, predvsem, o tem se sploh še ni govorilo, predvsem celotno gradivo pravosodnih organov, kjer so procesi, kjer so zasliševanja. To se nanaša seveda na centralni komite, na Zvezo komunistov in tako naprej, kjer so tudi osebni podatki storilcev. In o tem tudi fond verske komisije, po mojem, ne bo moglo biti več odprto, tako kot je bilo do sedaj. To se pravi, da ne more biti govora o tem, da se arhiv odpira, ampak se zapira. Za zgodovinarje so predlagane spremembe, pa za vse raziskovalce so predlagane spremembe zakona usodne. Namreč, če ni dostopa do necenzuriranega gradiva, prikaz ne more biti verodostojen. Mi ne potrebujemo cenzure, mi se vračamo s tem, seveda v režimske čase, ko je partija določala, kaj bomo lahko pisali in kaj ne. Udba je na podlagi resničnih in lažnih, skonstruiranih, moralno in politično kompromitarajočih dokazov prisilila ljudi, da so pristali na sodelovanje. Ker je redko kdo sodeloval prostovoljno, je seveda udba iskala šibke točke. Kot je razvidno iz elaborata sodelavci zaupniki iz duhovniških vrst, so to bile mamon, torej denar, seksus, alkohol in okupacija. Če seveda ti podatki so potem prečrtani, torej anonimizirani, potem je konec zgodovinopisja, kot ga jaz vsekakor razumem.
On v arhivski komisiji bo gotovo povedala dr. Valič Zverova več. Ona je tudi takrat v času, ko je direktor Matič začel anonimizirati podatke, dala skupaj z dr. Nikolo ločeno mnenje o tem in se je zavzela za odprtje arhivov. Vsekakor novela predviduje v členu 27, da arhivska komisija, pazite, lahko raziskovalcem in novinarjem odobri izjemni dostop do občutljivih podatkov. Poudarek je na lahko, ni pa potrebno. V praksi to pomeni, da ker je arhivska komisija imenovana in odvisna od vlade, je seveda zelo odvisna od tega, kakšna je sestava te arhivske komisije. Ne? Poleg tega morajo arhivisti najprej preveriti celotno gradivo, ki ga nekdo naroči in ga ustrezno obdelati. Fascikli so obsežni, več sto strani, če imamo mikrofilme, pa lahko govorimo o več tisoč strani. In torej se lahko zadeve, predno arhivarji sploh ugotovijo, ali so občutljivi podatki ali ne, je poteklo že nekaj tednov, mesecev, pa lahko seveda novela predvideva časovni rok 2, dva arhivista enostavno fizično nista v stanju tega narediti v tem času. To se pravi, da in delovni čas je tudi omejen. Sicer bo arhiv seveda kaznovan. Ne? Torej, ni mogoče, da dva arhivarja to naredita. In potem, šele ko se pritoži uporabnik, ker ni dobil ne anonimiziranega gradiva, se obrne na arhivsko gradivo, arhivska komisija reče ne, potem se obrne na ministrstvo, ministrstvo reče ne, potem lahko sproži upravni postopek. Ta upravni postopek pa po izkušnjah pravne dežele Slovenija lahko traja nekaj let. To se pravi, da je raziskovalno delovanje tega uporabnika vsaj v tem delu onemogočeno.